Lijep pozdrav, moje ime je Joša i predstavljam vam Dunavski baročni dvorac. Dunavska graščina je pred nami najpoprije zaslovela kot pomeša primjerek Dunavskega baroka. Do nas je vsekakor Evropa normalen, ki se zasluša vse naše skrb in prizadevanje za normalne življenje. Pa se pogledamo na prednost dvorca. Slikava z naslovom Poroka Herkula se Hebe, locirano v veliki dvorani Dunavskega dvorca, bi naj nastala med letoma 1709 in 1723, ko je umrl njen naročnik Franz Anton Sauer. Osrednji prizor na stropu je povezan predvsem s poroko naročnikov, ki sta jo sicer sklenila že leta 1696, ko dvoreč je ni bil dokončan, poslikava dvorane pa je najbrž eno zadnjih dejanj v ureditvi reprezentativnega bivališča zakonca Sauer. Na stropu je naslikanih 7 kreposti, Herkul pa je le najpomembnejša med njime. Od 4 bolj aktivnih protagonistov narativne zgodbe na Dunajski freski so bili doslej 3 z gotovostjo prepoznani kot antična božanstva. To so Herkul, Minerva in Merkur. Slednji se kot cudzejem v levici in skrili na nogah ob pomoči puta prinaša lovorov venec Herkulu, ki je bil sprejet na Olimp. Tja ga je pospremila njegova zaščitnica Minerva, naslikana v božji opremi in se sovo ob nogah. Herkul pridržuje kij, svojo pozornost pa posveča ženski ob sebi, ki je upodobljena brez atributov in vzre v pol boga. Med Merkurjem in spodnjo trojico so naslikane še 4 ženske figure. Opredelimo jih lahko kot boginje, ki so navzoče pri Herkulovem sprejemu na Olimpu in njegovi poroki se Hebe. V tlak pod prizorom sta bila vključena tudi grba obeh družin. Naslikan je torej mitični dogodek poroke dveh božanstev, ki adolirano naslika Dornave in njuno poroko. Posesti in lokacija Dornava sta znani sicer že v srednjem veku, za zgodovino sedanjega dvorca pa je pomembna sprememba lasništva leta 1597, ko je prišla v last družine Herberštejn. V tisti čas bi lahko postavili gradnjo dvorca Dornava preproste stavbe, ki jo vidimo na upodobitvi v Višarjevi topografiji Štajerske. Dvorec je ostal najbrž nespremenjen vse do leta 1666, ko je Elizabeta Herberštejn posest predala grofu Juriju Frideriku Zauerju. Po tem letu je nastal pod gradbenim vodstvom rodbine Sauer tisti del dvorca Dornava, ki ga danes poznamo kot njegov glavni ali osrednji trakt, glede na to, da tako velikih del niso upravljali sočasno. Dela pa so bila, kot vemo, zaključena leta 1708 z dotacijo poslikave stropa v slavnostnem salonu. Zemljiško gospodstvo in dvorec Dornava je po smrti Kajetana Tadeja grofa Atemsa, umrl je 12. augusta 1750, podedoval njegov edini še živeči potomec Jožef Tadej. Okoli leta 1700 postavljeni dvorec Dornava je bil sredi 18. stoletja verjetno potreben večje obnove in morda sploh ni ustrezal okusu ambicioznega in premožnega lastnika. Malo po prevzemu dediščine in verjetno že med pripravami na poroko z Marijo Ano grofico Wurmbrand je Jožef Tadej grof Atems začel obsežno prezidavo. Naročil jo je štajerskemu deželnemu stavbnemu mojstvu Jožefu Huberju. Gradbena dela pa so izvedli v letih od 1753 do 1755. Grofje Atemsi s svojo razvijano rodbino in podjetnimi posamezniki so imeli izbrušen umetniški čut in materialno podlago za njegovo udejanjanje. Zasedali pa so vodilno mesto v tedanjih aristokratskih krogih na Štajerskem. Ne le z dvorcem, temveč tudi z premišljeno krajinsko kompozicijo vrtnih programov, ki so jih po vzoru sodobnih francoskih in avstrijskih vrtnih umetnin, zlasti Šumbrunskega vrta in morda tudi vrtov drugih plemiških rezidenc, prenesli v dornavski prostor. Jožef Huber je v okviru posega ohranil starejši dvorec in razporeditev prostorov v njem. Preoblikoval pa je fasade, postavil novi glavni portal in na severni strani dvorca prezidal nižje dvoriščne krile. Verjetno so po njegovih načrtih preoblikovali tudi Dornavski park, ki je bil sredi 18. stoletja eden izmed največjih na Štajerskem. Vrt, katerega ostaline vidimo danes in pripadajo tako imenovani baročni fazi, je bil zasnovan po letu 1750.
v času Jožefa Atemsa in njegove soproge Marije Ane Rojene Wurmbrand. Vrtno kompozicijo je skoraj zagotovo zasnoval isti arhitekt, ki je izvedel tudi predelavo dvorca. Glavnino vrta obdaja zid, ki je varoval njegovo dragoceno vsebino pred vetrovi, pogledi, pa tudi nepovabljenimi obiskovalci. Sestavni del vrta so tudi razne skulpture. Leta 1865 je Dunajsko graščino v last dobila družina Pongrac. Grad je bil v drugi polovici 19. stoletja očitno v zelo slabem stanju. Še posebej so bili načeti njegovi kamniti deli, kot je na primer reprezentančni baročni portal pred južno fasado glavnega trakta. Zaradi splošnega slabega stanja dvorca so novi lastniki opravili številna obnovitvena dela, za katera je značilna široka in nekritična uporaba cementa. Obseg njihovih posegov bo mogoče ugotoviti šele med gradbeno-restauratorskimi in restauratorskimi deli. Na osnovi opazovanj lahko sklepamo, da po letu 1900 družina Pongrac ni izvedla drugih večjih posegov na dvorcu. Več posegov, ki pa so bili izvedeni po letu 1945, so naredili v obdobju, ko je bil dvorec nacionaliziran. Najprej je bil v njem dom za ostarele, nato pa dom za prizadete otroke. Tako za eno kot za drugo namembnost so morali prilagajati prostore, jih pregrajevati in spreminjati. Kolikor je možno ugotoviti sedaj, pa ni bila narejena bistvena škoda, saj je substanca spomenika ostala bolj ali manj nedotaknjena. Septembra leta 2002 je bil dvorec izpraznjen.